Zavod in turistična agencija za invalide Premiki turističnim organizacijam podeljuje certifikat Invalidom prijazna. O tem, kdaj ta certifikat podelijo, nam je spregovorila direktorica Premikov Dolores Kores. Ja, 1 milijon evrov zgube s celim hotelom. Ja, se tako je, ne. Invalidi so... Turistična organizacija pridobi certifikat, kadar je dostopna. To pa pomeni, da izpolnjuje različne kriterije za različne oblike invalidnosti. Certifikat podelimo organizaciji tudi takrat, kadar ni popolnoma dostopna. Naš namen je tudi spodbujanje dostopnosti. Ja. Včeraj sem prišla pa to, zdaj pa domov. V pripravi projekta o odprtju prve turistične agencije za invalide Premiki sem sodeloval 1 leto. Opazil sem, da je večinski poudarek pri dostopnem turizmu na gibalno oviranih osebah. Veliko turističnih organizacij danes ima certifikat invalidom prijazno in povsod je pripisano, da so prilagojeni za gluhe in naglušne. Vendar večina teh organizacij nima te prilagoditve. Poglejmo si, kakšne naloge opravljata v Premikih Dijana Tomič in Peter Rankovič. Peter in Dijana, vidite še veliko pomanjkljivosti pri razvoju turizma, dostopnega osebam z okvaro sluha, saj pravita, da je gluhota premalo prepoznavna invalidnost. Potrebujem,
Poglejmo si še primer dobre prakse iz Španije. En dobre primere v Španiji. Kaj se mi potreboval v Madridu. Razumel, in v Toško, da bi se vse počeli ljudi s posebnimi potrebami. Pak meni, na primer, meni informacije, kaj jih potrebujem v Tromoža, pravite, in v Toško, tam, pa se mi potrebujem v kup. A preto, Tromoži se, tak mu prosili, že pokud tam pokoža. Pak je, povete, ta informacija. City Hotel je edini s certifikatom invalidom prijazen turistični objekt v Ljubljani. Ker so opremljeni slušno zanko, bo septembra tam lahko potekala konferenca Evropskega foruma tolmačev, ki organizira Zavod Združenje tolmačev za slovenski znakovni jezik. Naše sodelovanje s premiki je pripeljalo tudi do tega, da so nas seznanili z možnostjo pridobiti certifikat, ki je tudi mednarodno priznan in veljaven. Za ta del smo pa seveda potrebovali dodatno izobraževanje. Premiki so prišli, naredili ogled našega objekta in nam predstavili spisek stvari, ki jih je potrebno še ali dodatno upeljati ali izboljšati. V našem City konferenčnem centru imamo 4 konferenčne dvorane. Od tega je v dvorani I nameščena indukcijska zanka. Z predelnimi stenami lahko naše dvorane združujemo in ločujemo, ampak če je dvorana združena z dvorano I, v kateri je indukcijska zanka deluje, torej v katerikoli kombinaciji z dvorano I. Videli smo, da turistični objekti lahko z nadgradnjo konferenčnih prostorov slušno zanko pridobijo zmožnost izvajanja lokalnih, državnih, evropskih ali svetovnih dogodkov za osebe z okvaro sluha. Posamezni tehnični pripomočki, ki bi lahko bili nameščeni v kateri izmed sob objekta, so elektronska televizijska zanka, vibracijska ali svetlobna budilka, telefon z vgrajenim ojačevalcem glasu, svetlobni indikator dima, svetlobni zvonec in drugo. Zato je potreben le nekaj 100 evrov velik finančni vložek za nakup pripomočkov, ki so lahko v veliko pomoč gluhim in naglušnim. Hvala za pozornost in nasvidenje.